utemelj ena. Prioritete bi morali biti zdravo življenjsko okolje, skrb za otroke in meščane, njihovo zdravstveno varstvo in v luči finančne krize čim manjša obremenitev meščanov. Tega nimamo. Imamo pa po vseh morilih tajkunske prioritete. Zato menim, da je čas, da ustanovimo novo osvobodilno fronto pod geslom Osvobodimo Ljubljano tajkunov. Hvala lepa. Torej, magister Andreja Plenc nas je zdaj zelo lepo zapeljal na ekonomsko področje in prosim gospoda Tomaža Štiha, ki nadomešča magistra Rada Pezdirja za njegov ekspoze. Prosim, gospod. Jaz bom ravno tako kot gospod Plenc mal bral pa mal govoril. Razgovoril se bom pa o še eni zgodbi o uspehu, oziroma jaz temu pravim uspeh o zgodbi, in sicer o drugi plati ljubljanske bilance. Vsi govorimo o tem, kaj se je v Ljubljani ustvarjali pod sedanjim mandatom, jaz bom pa malo razpredil o tem, koliko je to ostalo, pa koliko bi to lahko ostalo. Vzel si bom pa vseh 10 minut, zaradi tega, ker je to, kar imam za povedati, zelo pomembno. Imam eno slabo pa eno dobro novico. Dobra novica je, da se v Ljubljani za luksus in za zabave troši to kot v Berlinu. Slaba novica je pa, da se troši to kot v Berlinu spomladi leta 1945. Mi smo v očesu orkana, vse naokrog divja kriza, mi pa v bistvu zapravljamo, kot da jezdimo na vrhu gospodarskega cikla in kot da našem gospodarstvu nikoli ni šlo boljše. Te moje prijatelji iz Maribora so mi povedali, da se je v času najhujše krize v 90-ih v Mariboru rodil Lent in da je bil prva 3 leta brezplačen, tako da jaz pričakujem, zdaj, ko imamo Stožice, da ko se bo finančno stanje še malo poslabšilo, da bomo dobili mestno loterijo za prvo ligaške karte. Ljudje lahko za stojno prišli gledati, ker jim je treba da tigr, če ni kruha. Nekateri so mnenja, da si Stožice zaslužimo. V resnici me nič ne bi bolj razveselil, kot da bi jim lahko pritrdil, pa bi rekel, res, Stožice si zaslužim, ampak nažalost jih šele moramo zaslužiti, ker so grejne sposojili, tako da pride. Ena izmed razširjenih in napačnih predstav v družbi, in to zelo razširjena je, da je za gospodarske težave družbe vedno kriv nek hudobec, da se Grčija družbi zgodi zato, ker nekateri posamezniki zlorabijo zaupano moč. Po domače povedam, da so bile zapravljive zamisli grških socialistov lepe, samo ljudje so bili slabi. Še danes mnogi v Grčiji verjamejo, da je za njihov klavrn položaj, da za njihov klavrn položaj niso krivi tisti, ki so si denar izposojali in ga trošili za vse mogoče neumnosti, s katerimi so podkupovali volivce, ampak da so pravi krivci tisti, ki so kredite dejali in jih zdaj celo hočejo nazaj. To so po njihovem mnenju nemške in francoske banke in kaj so krivec, da so to zapravljali. Kdo je v resnici krivec? To je zdaj zelo žalostna zgodba, ampak v resnici sta kriva poprečna grška volivka in volivec. Težko je to reči v političnem smislu, ampak ona dva sta pozabila, da oblast ni nič prijaznega. Da je oblast kot jedrska elektrarna, ki nenehno nujno potrebuje nadzor. Da mora skrbeti predvsem za pravni red in dosledno spoštovanje človekovih pravic, nikakor pa ne sme z zadolževanjem ustvarjati iluzije, da vodi dobro gospodarsko politiko. Zdaj, če v kakšni demokraciji na svetu volivke in volivci vsake 4 leta odidejo na volišča in tam na podlagi zelo površnih sodb in osebne všečnosti odkljukajo svojega kandidata in jim to dobro deluje v tem trenutku, je to samo zato, ker sem imel doslej srečo, da se jim ni zgodil nič slabega. Hvala Bogu, Ljubljana ni Grčija. Hvala Bogu, imamo vsaj tisti, ki smo malo starejši ali pa najboljših let. Kolektivno izkušnjo iz Jugoslavije in vemo, da dolgoročno ne moramo uporabiti več, kot ustvarimo. V resnici vemo, da je najemanje in zapravljanje kreditov zelo prijetno, njihovo vračanje pa ne.
tisti, mislim, da kar pretežno vsi tukaj ste videli, divje zapravljanje 70-ih. Ampak videli ste tudi tragične posledice te finančne pijanosti v 80-ih. Videli ste, kaj se je zgodilo z Jugoslavijo. Zato je moje mnenje, da je treba na teh volitvah pritisniti na mestno javno finančno bremzo, preden bo prepozno. Najbolj se vsi strinjamo, da ne bom samo kritičen, da je ožji center Ljubljane postal v preteklih 4 letih lepši. Promenade so živele, v mestu vre turistov. V mandatu Zorana Jankovića je bilo dejansko v centru zgrenke in obljubljenega veliko in to, tega se ne sme zanikati, ker nobena politika, ki je realnost, ni nikoli dobro prišla čez. Ampak trošenje za gradnje objektov, ki ne bojo nikoli upravičili vložkov davkoplačevalskega denarja in katerih cene so bile redno prenapihnjene, tazga trošenja si mi ne moramo več privoščiti, to je pa druga plat. Navedel bom samo nekaj suhoparnih številk, pa ne zato, ker tako radi poslušamo suhoparne številke, ampak ker moramo zanje odrasli volivci in volivke vedeti. Daj, vsak Ljubljančan in Ljubljančanka vesta, koliko mesečno zapravta. Za stanovanje, za hrano, za obleke. Vsak ve, koliko ima kredita. Vsak trenutek zna vsak zase, vsak odrasli človek, čez palce oceniti svojo finančno sliko, kaj si lahko privošči, kaj si ne more privoščiti. Ampak zato, ker politika in, da malo krcam medije, ker to se ponovati počne, slabo upravljajo svojo logo, ne? Ima pa manjka ključen podatek. In to je, koliko sta poleg tega, kar so njune finance, dolžna še za kredite, ki so jih v njunem imenu in v imenu njunih otrok v preteklosti najel politiki. Tega pa ne ve noben, ne? Koliko smo dolžni, pravzaprav. Daj, če se malo s prehodom po zgodovini Ljubljane, čisto kratko, zelo glasna vzpenjača, ne? Tako smo jih takrat rekli, je stala 6,4 milijona evrov. Njeno financiranje je bilo pa razvlečeno na 2 mandata, to se pravi, mislim, da še na več. To se pravi, da je stala pravzaprav na vsak mandat še manj. Zdaj, razlika med prejšnjim in med zdajšnjim mandatom je v tem, da se to iracionalno zapravljanje ne meri več v milijonih evrov, ampak v stotinah milijonov evrov. To je ključna razlika. Bom dal zdaj tiste suhoparne številke. Ob prihodu Jankovića na mestni trg je bil dolg Ljubljane 39 milijonov evrov, kar sploh ni malo. Ob zaključku njegovega mandata bo predvidoma znašal 160 milijonov evrov. Z 39 na 160. Ne. Prebivalci drugih slovenskih občin so bili lani v povprečju zadolženi 222 evrov po prebivalcu. Ne. Ljubljančani 681 evrov. Letos smo v povprečju Ljubljančani zadolženi že za 760 evrov vsak. Ljubljančan je več kot 3-krat bolj zadolžen od povprečnega prebivalca druge občine v Sloveniji. Lani, samo lani, je zadolževanje Ljubljane dosegalo 60% vsega zadolževanja vseh občin v državi. Številke so res težke. Če kdo misli, da so te številke na prebivalca nizke, naj ne pozabi, da je njegov dolg v praksi še nekajkrat višji. To samo ljubljanski, ne državni, ne, se razumemo. Ker dolgov v resnici nikoli ne vračajo 5-letni otroci pa 95-letni upokojenci, ampak vedno samo tisti, ki v tistem obdobju pač služijo denar in zato je dolg na prebivalca še zelo varljivo merilo dejanskega bremena vsakega delovno aktivnega. Koliko smo dejansko mi dolžni? Ljubljana je imela na začetku mandata Jankovića leta 2007 32,5 milijonov proračunskega presečka. Se pravi, bil je dolg, ampak v proračunu je bil presežek. Lani smo imeli 26,7 milijonov proračunskega primanjkljaja. Jankovićevi viri financiranja niso sami iz naslova zadolževanja. So še iz 2 drugih naslovov. Iz naslova političnih privilegijev in zvez in iz naslova odprodaje ljubljanskega premoženja, osnovnih sredstev. Iz naslova političnih zvez mu je, če samo naštejem par stvari, na sramotnem in zrežiranem razpisu uspel zagotoviti od ministra Lukšiča 9,5 milijonov evrov za stadion. Ministrica Širca je pred časom od Ljubljane za 5 milijonov evrov kupila Fužinski grad, ne vem kaj bo, mogoče bo predsednička rezidenca. Te njegove politične zveze sicer res bogatijo Ljubljano in to je dejstvo, zato ker on dobiva denar v proračun, ampak siromašijo Slovenijo in mi smo glavno mesto Slovenije, tega se moramo zvedati. Ne. Če bi bili mi kjer okoli mesto, bi pa rekli, dobro, bomo dobili denar, no, samo mi nismo. Mi se moramo obnašati tako, kot smo glavno mesto, ker drugače je to lahko tudi drug. Iz mandata od prodaje mestnega premoženja
je Janković v svojem mandatu zapravil dodatnih 197 milijonov evrov. Spenjača 6,5, Janković je to zapravil, samo za prodajo. Kaj je s tem naredil? S zadolževanjem iz odprodaje premoženja je znižal kreditno sposobnost mesta. Recimo, vi veste, da imajo občine v državi, zato ker smo bili nekoč toliko pametni, smo rekli, da ni dobro, da politikom dovolimo, da se preveč zadolžujejo, imajo neko mejo, koliko se smejo zakonsko zadolževati. Ne? In ta meja v Ljubljani lani znašala 181 milijonov in letos se bomo v tej meji zelo, zelo približali. 20 milijonov bo mogoče še ostati prostora. Ne? In tej, jaz vas sprašujem, ne? Če se bomo toliko zadolžili, ne? Kako bomo financirali razvoj po Jankoviču, če bomo zadolženi do grla in bomo mogli po vrhu še vračati kredite? Kaj bomo pa pol, ne? Ko bomo vse to porabili? Ne? Sprašujem vas pa še eno bolj pomembno stvar. Ne? Kaj bomo storili, če se nas zgodi naravna sreča in bomo jutri zares potrebovali velike kredite kot mesto? Kaj bomo naredili? Bomo jokali Sloveniji, bomo jokali tisti Sloveniji, katere otroke mečemo iz vrtcev in izračunavamo dvojno ceno za vožnjo z avtobusom, zato ker smo ves denar porabili za fasade, pa nam ga premakuje za temeljne servise, bomo to delali. Šli Slovencem pa rekli, oprostite, žal nam je. Ne? In kljub vsem tem virom denarja, ki ga je župan imel, se ni mogel izogniti dvigu cen. Komunalne prispevke je dvignil na gospodinstvo tudi za 150%. Se pravi, ljudje čutijo dejansko to. Ni samo prikrito v proračunih, pa jih bo udaral čez 10 let. Ne? In potem, ko nam je masno zaračunal to svojo zapravljivo še na komunalnih prispevkih, je vlada te prispevke, mislim, da 2 tedne nazaj dobrohotno zamrznila, ker jo tako skrbi za nas. Ne? Zdaj, če razmišljamo o tem, kaj je bilo za denar kupljen, se da ugotoviti, da si je recimo Keops postavil krasno piramido. Ne? In Čočesku je zgradil največji parlament na svetu in Romunija je dejansko prišla z njim v Guinnessovo knjigo rekordov. Ne? Ampak jaz ju za to ne bi volil. Ne? In nisem še govoril z Egipčanom, pa z Romunom, ki bi mu pršel na misel, da bi se zaradi piramide pa tistega parlamenta trepljal po ramenih in budril za to si mi zaslužimo. Ne? Mi si v resnici zaslužimo tisto, kar si lahko prvošimo. Te Stožice so lep objekt. Ne? In dobro je, da ima Ljubljana stadion. To je zelo dobro. Ne, nihče ne misli, da je to kaj slabega, da imamo mi tako lep športni objekt. Ampak Ljubljana je imela možnost dobiti zaseben stadion Joca Pečečnika. Pa so raje zastavili, mislim, da je številka financ, 340 milijonsko finančno projekcijo in z občinskim proračunom naredil konkurenco zasebnemu investitorju. Ne, to je narost. In še huje, ne, s tem je Plečnikov stadion zgubljen. Ne, če vi mislite, da bo imela Ljubljana 2 stadiona, pa da bo to šlo, to so pravljice. To je bila neumnost od vsega začetka. In če pogledamo, koliko je to denarja, kar ste tudi že kolega omenila, ne, je to dovolj denarja za vse vrtce in za vse domove za ostarele, ki jih sploh rabimo, pa še za kakšnih 1000 stanovanj ostane. Ne. Samo za ta objekt. S tem denarjem bi lahko tudi reševali zemljiško-stanovansko problematiko, ki se v Ljubljani sploh ne rešuje. Ne. Lahko bi investirali v javne objekte, ki so v klavrnem stanju, 30 do 100 let stare šole imamo, zdravstvene domove v obupnem stanju in energetiko, ki je pa sploh prepoščena nekaj stihiji v Ljubljani. Ne bi bilo tako vidno, ne, kot so vidne fasade, bilo bi pa precej bolj koristno. Ne. Tudi Mesarska brv, ne, ki je tak magnet za zaljubljence, da je nekaj ključavnice dajo gor, da je pač zveza očitno nekaj s ključavnicom, ne, to ni všeč, ampak nekateri pač tako razmišljajo. Ne. Je pač zelo lepa lep dodatek Ljubljani, ampak kaj, ko smo jo vsaj 3-krat preplačali, tisti most ni vreden to, koliko smo ga pričakali. Zdaj v Ljubljani bi rad Janković pod tržnico zgradil parkirišče. Ne? In jaz se sam sprašujem, zakaj. Pregledali smo zasedenost garažnih hiš v okolici, katastrofalna. Ne? Nobena od obstoječih hiš ne proda niti 60% kapacitet. Zdaj, pustimo v obrobu vprašanje, zakaj pa pol ne znižajo cen, ne? Kar je bilo normalna reakcija na zahodu, ampak čemu bo potem ta nova garažna hiša služila? Ne? Je to za Ljubljančane ali je to zato, ker želi njegov sin prodati tisto stavbo v centru Merkurju za hotel, pa Rusi zahtevajo za vstop v to investicijo garažno hišo v neposredni bližini, ne? Kaj je pač gospa tudi povedala. Ne? Dej, nekateri ljudje vidijo te umazanosti v financiranju,